V prostorih MKC Staraste Klarske pretekli teden za mlade glasbenike, ki imajo osnovno ali napredno glasbeno znanje in jih zanima igranje popa, roka, džeza, mjuziklov, klasične glasbe in še česa, v različnih glasbenih zasedbah potekala poletna šola glasbenih skupin. Vsako leto dobro obiskana poletna glasbena šola poteka v organizaciji glasbene šole Instrumentalko s pomočjo javnega zavoda Ptuj, centra interesnih dejavnosti. Ko smo začeli s tem projektom, mislim, da že pred več kot 10 leti, nekak ni bilo ideje, razen enotna ideja je bila, da združimo mlade glasbenike v bende, da ne igrajo mogoče samo klasične glasbe, ampak mogoče bolj rock and roll in popularne glasbene stile. Iz leta v leto je med mladimi več zanimanja za preživljanje počitnic ob muziciranju ter nabiranju glasbenega znanja. Ja, letos imamo rekordno število, 27 prijav imamo. Sami odlični glasbeniki, glasbenice. Je podobna šola, pa podoben koncept kot prejšnja leta. Razen letos je nadgradnja izvajanja avtorske skladbe. Torej, prva dva dneva smo imeli delavnice, kako napisati avtorske skladbe, besedilo, kako to avtorsko skladbo v bistvu združiti skupaj v bend. Delavnice so odlično uspele, vsi udeleženci so super navdušeni, ogromno je bilo smeha, besedila so razno razna in upamo, da pridejo poslušalci v čim večjem številu, da slišijo naše avtorske izdelke. Glasbenih skupin je zaradi velikega števila udeležencev letos nastalo več. Štirje bendi, vsak bend si je nadel svoje ime, torej ime benda je Skrivnost, jutri slišite na koncertu. Tak, recimo 6-7 članov v vsakem bendu, igramo pa od popa, roka, bluza, imamo celo metaliko v programu. Čez teden je šolanje glasbenikov potekalo v MKC Stara Steklarska, kjer smo otroke na vajah tudi obiskali. V skupini najmlajših so otroci bili stari od 8 let naprej. Mi se drugače imenujemo Ovi Band. Ime je bilo ful spontano, tak čist ničesa. Drugače imamo dve klasični kitare, od naš otrok tu, dve klasični kitari, jaz sem na basu, imamo bobne, dva bobnara imamo, pa imamo še dve električne kitare. Kaj boste igrali na zaključnem koncertu? Na zaključnem koncertu bomo igrali 5 pesmi, eno avtorsko pesem, ko smo jo skupno naredili že prvi dan, pa jo zakončujemo sproti po dnevih. Pol bomo igrali Yellow Submarine od The Beatles. To bom pela jaz, pa na basu, ostali so isto. Pol še bomo imeli Pretty Woman, imamo Sweet Home Alabama. Zdaj pa eno vprašanje za vse, kakšno glasbo najraje igrate? Rock and roll! Glede na izkazano navdušenje za igranje v glasbenih rock skupinah ter odlično izpeljan večerni zaključni koncert, se nam za prihodnost rock glasbe v našem mestu ni treba bati.